Duha resnice, ki ga svet ne more prejeti,
ker ga ne vidi in ne pozna. Vi ga poznate, ker ostaja pri vas in bo v vas. Ne bom vas zapustil, sirot, prišel bom k vam. Še malo in svet me ne bo več videl, vi pa me boste videli, ker jaz živim in živeli boste tudi vi. Tisti dan boste spoznali, da sem jaz v Očetu in vi v meni in jaz v vas. Kdor ima moje zapovedi in se jih drži, ta me ljubi. Kdor pa me ljubi, tega bo ljubil moj Oče. In tudi jaz ga bom ljubil in se mu razodel. Poslušali smo Kristusov evangelij. Drage sestre, dragi bratje, dragi otroci, spoštovani romani, vse nas nagovarja lepa Božja beseda, ki je na neki način Jezusova oporoka. Je del Jezusove oporoke, del njegovih posljednjih besed, ki jih je namenil svojim učencem. Če me ljubite, boste spoljevali moje zapovedi. Ali ljubimo Boga? Bog nas ljubi. Pri svetem krstu nas je vzljubil, z dovečim očesom nas je pogledal. Od takrat naprej nas njegov pogled išče, kjerkoli hodimo v življenju. Išče in čaka, da se tudi mi zazvemo van v njegovo sveto srce. Če me ljubite, boste spoljevali moje zapovedi. Odgovor na Božjo ljubezen je naša ljubezen do Boga in do bližnjega. Poznamo njegove zapovedi. Imamo 10 Božjih zapovedi. Učili smo se jih pri verouku, ali se jih otroci še učite. Vemo pa, da so te zapovedi povzete v Jezusovi novi zapovedi. Ljubi svojega bližnjega in še prej. Ljubi svojega Boga z vso močjo, vso dušo in vse mišljenje. Zapovedi niso ukazi, so predlogi, kako naj živimo, da bomo srečni in da bomo srečno korakali po življenja cesti. Če me kdo ljubi, se drži mojih zapovedi. Zapoved ni nekaj, kar se naučiš, 10 Božjih zapovedi. To poznaš, jih znaš napisati v vručni test, ali jih znaš morda z nekaj še našteti. Zapoved je predlog za življenje, po katerem uravnavaj svoje življenjske korake. Zapoved je treba prenesti na pota vsak dan, v vsak dan je odločitve, vsak dan je dejanja in jo tam živeti. Včasih težko, a vendar da je Bog na naši strani in nas svojo ljubeznijo in blagoslovom podpira, da bi zmogli živeti njegovo zapoved. Nekateri pravijo, da so zapovedi kakor prometni znaki. Če voziš po prometnih znakih, po cesti, ko se pripeljemo tudi sem do cerkve, ali se vozimo po svetu, varno dospemo na cilj. Če prevozimo stop znak, da lahko prevozimo morda samo enkrat in poslednjič in naše življenje se v hudi nesreči konča. Tudi če v življenju prevažamo Božje zapovedi, se lahko zgodi, da doživimo življenjski karambol. Škoda je lahko nepopravljiva. Zato morda premislimo danes, ko slišimo Jezusovo vabilo, da bi živeli njegove zapovedi, zapovedi Boga, tudi njegovo zapoved medsebojne ljubezni, ljubezni do Boga, prvo zapoved, novo zapoved. Tudi mi morda se odločimo bolj korenito, da bomo to uresničevali, da
bodo zapovedi naša vodila na poti v vseh dan. Če me ljubite, boste spoljevali moje zapovedi. Podpirajmo drug drugega, da bomo to zmogli uresničiti na poti vseh dana. Amen. Izpovejmo našo vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda, Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega Krista z Očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se je utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Očeta in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom volimo in strdimo, ki je govoril po prerokih in veno, sveto, katoliško in apostolsko cerkev, priznava en krst, odpuščanje grehov in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, zaupno prosimo Gospoda in mu povejmo svoje prošnje. Gospod Bog, kakor apostolom si obljubil svetega duha, tudi nam daj, da bomo voljno sprejemali njegove vodiče. Prosimo, da usliši nas. Podpiraj papeža, škofe in duhovnike, da bodo zvesto spodnevali svojo sveto službo. Prosimo, da usliši nas. Pomagaj bolnim in trpečim, da bodo v svojem trpljenju občutili svojo pomoč in tolažbo. Prosimo, te usliši nas. Vodi naše parno občestvo, da bo vedno bolj napredovalo v veri, upanju in bratski povezanosti. Prosimo, te usliši nas. Sprejmi naše rajne sorodnike in dobrodnike k sebi, da bodo s teboj uživali veselje večne blaženosti. Prosimo, te usliši nas. In še posebno do me. Prosimo, Gospoda. Prosimo, te usliši nas. Vse to prosimo po Kristusu našem Gospodu.
Slovesne je pa te hvalimo, posebno v tem času, ko je bilo darovano naše velikonočno jagnje Kristus. Z daritvijo svojega telesa na križu je dopolnil daritve stare zaveze. Sam sebe je daroval za naše zveličanje in tako postal duhovnik, oltar in jagnje obenem. Zato se v velikonočnem veselju raduje ves svet, pa tudi angeli v nebesi, nenehno prepevajo hvalnico Tvoje slave in mi z njimi pojemo. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tukaj.
umplete voi in tisbužiti. Po nižno prosimo, naj nas sveti duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu. Spopolni jo v ljubezni, skupaj z našim papežem, Frančiškom, našim škofom Stanislavom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, Marije Adamič ob obletnici in sorodnikov in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vse, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, z njenim ženinom svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Jezus obljublja, da nam bo poslal Duha Blažnika, ki bo zavedno ostal pri nas, Duha, ki ga svet ne pozna in ga zato ne more prejeti. Duh tolažnik je tisti, ki nas lahko edini potolaži. Koliko tolažnikov, lažnih tolažnikov pa ponuja ta svet? Recimo horoskop, bioenergija, new age in še mnoge druge stvari, pa tam ni prave tolažbe. Prava tolažba je v Bogu, če jo človek odkrije in jo tam poišče. Prosimo, da bi jo poiskali pri Bogu, tolažbo namreč. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zvoli se tvoja volja, kako v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne upeli nas v šnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh, usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, tvoja mati, nas spremlja na poti življenja, ne gre na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve, utrdi jo v miru in jo vodi po polni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ veko maj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Bog nas spremlja svojim ljubečim očesom, ljubi nas s svojim srcem in če smo deležni Božje ljubezni, imamo tudi bližnjemu vedno, kaj podariti. Podelimo Božjo ljubezen izlito v nas, sedaj drug z drugim, pa tudi zaželimo drug drugemu obilje Božjega miru. Oh,
ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem veden, da prideš k meni, ampak reci mi besedo in ozdravljena bo moja duša. Blago povabljeni na Gospodovo gostijo. Jesus.
senza dovere li conosce da sempre avventa. Da se ti bomo pisali un moci, tu caci un mielio, chi smoga preniti, po Christusu našem Gospodu. Jutri bo sveta maša splošno procesijo na Roba, ob 20. uri, prestavljena zaradi pogreba, zvečer na 20. uro, v torek v župnijski cerkvi in v sredo tudi v Zagorju. V četrtek je praznik Gospodovega vnebovhoda, v Zagorju boste sveti maši ob 9. in ob 19. Verjetno ste slišali že, da se je poslovil duhovnik Srečko Turk, doma iz Zagorja, tudi je nekaj let nazaj pastoralno deloval v župniji Zagorje, pa v našem namrtu, pa v Krkoli. Skratka, poslovil se je gospod Srečko, doma je bil iz Zagorja in danes večer ga bodo pripeljali v župnijsko cerkev v Zagorju. Tam bo potem ležal in se poslavljal vse do jutri, ko bo o 15. uri pogreb. Danes večer bo ob 8. sprejem pokojnega duhovnika v župnijski cerkvi v Zagorju. Potem bo pol 9. maša s maševanjem dekanijskih duhovnikov, vodil bo škof Šuštar to mašo. Cerkev bo danes odprta do 10. zvečer, jutri pa od 8. zjutraj, pa bo potem tudi pogrebno slovo ob 3. popoldne vodil nad škof Zore. Tako da tisti, ki ste Srečko tako znali, tukaj ste tudi Zagorja, povabljeni, da se tudi udeležite te slovesnosti pogrebnih in tudi maš zanj, pa tudi, da pridete vsaj pokropit pokojnega duhovnika. No, danes sedem pa smo v Zagorju spomnili pri 9. maši Jakova Staveta, tistega pa dobro poznate tukaj, a ne? In sicer pod imenom se veste, kako ne, Madagaskar ne da. In ker je taka beseda o njemu, zdaj pa pridete Madagaskar sem kultarju. Prihajajo iz skupine 12. prostovoljcev programa POTA. Letos se na različne mednarodne projekte odpravlja 9 skupin. Naša skupina se bo letos poletje odpravila na Madagaskar. Tam se bomo v nekaj tednih spomenuli z novo kulturo in pomestili ljudem nekaj svojega znanja, pomoči in veselja. Skupaj s slovenskimi misionarji, ki delujejo na jugovzhodu tega otoka, bomo organizirali oratorije za tamkajšnje otroke. Obiskali bomo misijone Tritone v Dukerinu, Janezu Mestu, Janezu Karmelju in Pedro Opeki. Vsakega oratorija se bo udeležilo od 300 do 500 otrok, torej skupaj več kot 1500 otrok. Biti velik v majhnih stvarih so besede, ki jih je izrekel Frančišek Ksaveri in so besede, ki nas vodijo pri pripravljanju in nas bodo vodile pri izvajanju projekta. Del sebe želimo podariti ljudem, ki potrebujejo našo pomoč in pozornost. Ta izkušnja nas bo spodbudila k medčloveški solidarnosti in globalni soodgovornosti. Hkrati pa se zavedamo, da bomo domov prišli drugačni tudi mi, saj bomo bogatejši za marsikatero izkušnjo, ki jo človek lahko dobile v drugi kulturi. Zuško sta zadaj v cerkvi postavili tudi eno mizico, kjer ste zelo lepo povabljeni, da se ostavite, mogoče podelite kakšno svojo izkušnjo z nama, namenite kakšno dobro besedo in seveda namenite tudi kakšen dar po svojih močeh. Hkrati pa se lahko vzamete naš material, torej kazalke, koledarje ali pa kakšno lepo misel. Radi bi pa še povedali, da grejo vsi darovi direktno za misionarje in za tamkajšnje ljudi, se pravi za zdravstveno oskrbo, za izobrazbo, na tista področja, ki so najbolj potrebna. Hvala, pa hvala na tem mestu tudi gospodu župniku, da nam je tako lepo sprejel. Ole, bomo podprli najmanj, tudi vse, da se ostavimo pri misci, tudi morda konkretno podpremo Madagaskar, tudi v spominu na Jakova Staveta,
ki je tudi tukaj, ima še malo, pa ste ga vsi dobro poznali. Naj se zahvalim na koncu svete delitve, tudi vse, ki je tam dobro na podu, skupaj za Alešem, lepo ste prepevali in obogatili svet. En lep dan, ne pa vse spremlja Božje blagoslovo. Gospod z vami, ne vas blagoslovi in vadi, vsemogočni in usmiljeni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Amen.